Spoštovani, čez približno četrt ure bomo z uvodno tekmo med Domžalami in Primorjem odprli 14. krog v prvi ligi Telemach. Vsaka tekma je seveda pomembna v tem izenačenem. Offenbacher na koncu s podajo. Dobra reakcija ajdovske obrambe, potem pa odličen strel. Kambič je poizkusil, sjajna obramba Tratnika. Zdaj Stožinič pa podaja proti Smajlagiću, tole je zdaj krasna priložnost za ajdovce. Smajlagić, Mulalić brani. Še enkrat Smajlagić in ponovno Mulalić. Kakšna priložnost za Semirja Smajlagića je bila to. Daniel Offenbacher, blizu je bil zdaj, dobro je izvedel tale prosti strel, pogledajte takole. Offenbacher je posredoval, tada je Jermol odlično. Brez prekrška očitno, a zdaj pa vendarle. To pa seveda zdaj je izključitev. Marcel Lorber, drugi rumeni karton in Domžalčani bodo finiš tele tekme odigrali z igralcem manj. Velika težava zdaj za Domžalčane. Bomo videli, če se bodo ajdovci zadovoljili s točko ali pa bodo zdaj celo krenili na vse tri. Je seveda težava za rumeno družino. Priložnost za Smajlagića, Mulalić na koncu. Siljanović iz kota. Nekaj fliperja, brani Mulalić. Brani Mulalić, ostaja 0-0. Rumeni karton Išak Rafiju. Luka Kambič takole proti Primorju, za Domžale priborjena, prigarana točka, sicer rezultat 0-0. Kako ste sicer videli vi celotno srečanje? Ja, mislim, da smo začeli zelo dobro. Prvih 15 minut smo jih stisnili. Ustvarili tudi neko priložnost, ki žal nismo izkoristili. Tudi na koncu prvega polčasa sem imel samo eno, ko bi lahko boljše odreagiral, ampak ja, drugi polčas mislim, da je bilo bolj izenačeno in mislim, da je tudi to nek zaslužen rezultat. Glede na točko, ki ste jo kar dolgo časa čakali, je verjetno sedaj spodbuda za naslednjo tekmo, ki jo boste odigrali proti Kopru, pa potem pa sledi reprezentančni premor. Ja, zagotovo. Potrebujemo točke. Tako da upamo, da čez en teden v Kopru, da lahko tudi zmagamo. Luka, hvala in srečno. Hvala. Nik Jermol, ali lahko rečeva iskrene čestitke za točko, ali bi po vašem videnju Primorje zaslužilo več, vse 3 točke? Pa mislim, da po taki tekmi smo s piko bolj zadovoljni mi, kakor Domžale. Oni rabijo bolj kot mi, ampak vseeno pa šli smo na zmago in želeli vse 3 pike dobiti. Domžale so morda nekoliko bolje začele oziroma imele več priložnosti, ampak tudi vi niste bili brez priložnosti. Kako ste vi videli ta napadalni del vaše igre danes? Ja, res je, prvi polčas, sploh se mi zdi, da smo imeli par šans, ko bi lahko dal gol. Tega nismo naredili in smo pa zato držali vsaj 0 zadnji, tako da niso tudi Domžale zadeli, tako smo imeli to srečo. Nik, hvala in srečno na naslednjih tekmah. Čau. Milan Anđelković, tekma proti Domžalam, 0-0. Morda so Domžale glede priložnosti začele morda nekoliko bolje, na to je bila tekma, se zdi, precej izenačena. Na koncu ste bili celo z igralcem več, rezultat pa 0-0. Kako bi ocenili to tekmo? Se strinjam, da je mogoče Domžale malo bolj začelo, imeli so neko inicijativo, potem pa mislim, da smo mi vzpostavili ta našo igro, imeli smo kontrolo nad igro, mislim, da v nadaljevanju tekme smo imeli več priložnosti, tako da na koncu smo nezadovoljni. V zadnjih 8-9 minutah, ko so imeli Domžalčani izključenega igralca, kako ste kot trener takrat razmišljali? Ste želeli pritisniti ali ste bili bolj zadovoljni s točko? Ne, pritisniti, seveda pritisniti, zaradi tega smo tudi naredili to menjavo napadalca za napadalca. Vsako tekmo gremo na 3 pike, mislim, da tako moramo
tak mindset moramo imeti in komu tudi šli. Verjetno bo podobno tudi na naslednji tekmi, torej pred reprezentančno pavzo igrate proti Celjanom. Seveda, velikokrat sem že ponovil to, da je vsaka tekma nosi 3 pike, na koncu Celje je zelo dobra ekipa, ampak kot sem že prvo tekmo rekel, ne gremo neko belo zastavo, gremo tekmovati, gremo se boriti in bomo videli, kaj bo. Milan Jelković, hvala lepa in srečno. Hvala vam. Dejan Dončić, rezultat 0-0, ampak za Domžale lahko rečemo kar velika pika oziroma točka. Domžale so začele bolje. Imeli ste nekaj več priložnosti na začetku prvega polčasa, ampak potem ste nekako padli v mlin, ko niste nekako prišli do zadetka oziroma do priložnosti. Kako ste vi videli tekmo? Začeli smo tako, kot smo se zmenili, da smo malo pritisk naredili, da pridemo do šans, da zabijemo gol, da je mogoče to. Jaz mislim, da je to tudi malo psihološka blokada igralcev, in pa jaz na koncu so se pofajtali in pa na koncu jaz mislim, da je zasluženo 0-0. Lahko rečem, tudi v zadnjih 10 minut smo malo trpeli z igralcev manj, ampak to je nogomet. V drugem polčasu ste precej okrepili napad s Krstovskim pa z Šturmom, ampak nekako ni bilo tiste prave ideje. Kako ste videli ta napadalni del v drugem polčasu? Pa dobro, dobesedno smo hoteli malo osvežiti, da sta ona dva sklopi, da prijeta, da malo nekako želeli smo predložke strani, ker sta Kolobarič in pa Krstovski močna. Dobesedno nismo naredili nobenega, to je bil nekako naš načrt in pa da prebijemo, ker vemo, da smo v skoku dobri in pa tudi premalo smo delali pritiske na zadnjo linijo, se pravi zelo malo dolgih podaj, ne glede na to, da smo imeli 2 res ekstremno hitra igralca. Ampak na koncu čestitke tudi fantom, ker so se borili in so dali vse od sebe. Omenili ste hitrost, Feta se je poškodoval, morda že veste, za kakšno poškodbo gre? Ne vem še, ker dobesedno je bilo to vse noter v tekmi, ni bilo časa, tako da bomo zdaj videli po tekmi. Dejan Dončić, hvala in srečno. Hvala.